vse bo zdaj le v znamenju te številke. Številke 5. Matjaž Vodišek, član ansambla Petka je v našem studiu. Matjaž, živjo. Lep pozdrav. A veš kaj, prav sem rekel, preden gremo mi na glasbeno področje, da te jaz malo sprašam, kako je bilo pa v šol? A je bilo tudi vse v znamenju številke 5? Ja, mislim, da vseh 5 je nabrali za kako petko skupi. Aha, da je vsak dodal ja. Mečkan in skupaj je bila pa ena tako, petka. Ja, tako, ja. Ja, krasno. Vem, da ste pridni, da pridno delate. Je pa res, da danes nisi kar tako tule. Pravzaprav vi praznujete spet, moramo reči, številko 5, ne? Ja, letos je 5 let od ustanovitve ansambla, tako da bo vse skupaj tudi zabeleženo oziroma bomo praznovali z enim takim velikim koncertom. 1. decembra, ne? 1. decembra v Šentjurju pri Celju. Ja, zdaj pa, če sva rekla 5 let od začetka, mogoče je pa fino, da rečeva, kako se je pa sploh začel? Kje ste se vi najdeli? Kdo se je najdel? Kdo je bil ta prv? Kdo je rekel, ti prid sem bova nekaj zašpilala? Ja, torej, mi je s harmonikarjem, s Tanetom sva že prej igrala skupaj v enem ansamblu, potem pa glasbeniki se srečujemo na raznih prireditvah, tako smo spoznali, potem še, oziroma sva s Tanetom spoznala ostale 3 člane, Roman in pa Aleš sta bila že prej skupaj v ansamblu. Se pravi, vidva skupaj, una dva skupaj. Pa še pa ta petega smo pa ujagali na Pohorju. Kar med lovom, ali kako? Ja, tako, on je pa pravi Pohorci iz Oplotnice, Trobenter, Urban, tako da in je prišla ideja in smo malce poskusili, kako bi to šlo. Takoj na začetku smo naredili tudi ene intenzivne vaje. Smo šli za en cel vikend v Enokočo, smo malce vadili. In preživeli? In preživeli tudi, tako smo se spoznali, kakšni smo tudi v različnih situacijah. Tako da smo potem... Kjer ga to, najbolj nese v ansamblu? Ja, to pa ne bi javno. Pohorc, verjetno. Ja. Rečmo. No, kaj pa, kolikrat ste se pa v teh 5 letih skregali? To je... Na pas mater, recimo. Ne, to je težko zdaj odgovoriti, ampak je pa dejstvo, da to je čisto normalno v vsakem odnosu, tudi v družinskem, v službi in tudi v taki skupini namreč. Smo zelo veliko skupaj in te zadeve sproti rešujemo, tako da ni to nobenih zamer, namreč smo tudi drugače prijatelji in te zadeve enostavno razčistimo in gremo naprej. Pa je kdo, da rečemo prav šef benda, si to ti, ki ima vendarle zadnjo besedo ali pa da udar po mizi? Ja, načeloma sem to jaz. Aha. Ja, lej ga. En mora biti. Lej ga Matjaška, odličnjaka, ne? Ja. Odlično. Zdaj, glede na to, da se obeta koncert 1. decembra, mogoče, če mečkem pogledava še zadnje leto, kako je bilo za ansambel Petko? Torej, ansambel Petka se že prejšnja leta udejstvoval na raznih festivalih. Lansko leto je bilo zelo uspešno, ker smo bili absolutni zmagovalci na Ptujskem festivalu, potem, kjer smo še bili, bolj smo bili na Graški gori tudi, leto poprej absolutni zmagovalci. Skratka, bilo je dosti teh nastopov, dosti smo sodelovali tudi na Noči Modrijanov, kjer so nas lahko ljudje opazili tudi nekaj na prireditvah za Rdeč križ na RTV, skratka, smo zelo dejavni, imamo tudi dost nastopov. Lansko leto smo imeli tudi koncert Petkina nedelja. Pred lansko leto smo imeli koncert, letos bo zopet, tako da smo vse posod in smo zelo delavni. Zelo pridni, no, ker si ravno omenil Noč Modrijanov, v kratkem prihaja, ja. Boste tudi letos? Tudi letos bomo imeli kar zelo lepo vlogo, nas bodo, se pravi, gledalci, poslušalci sigurno opazili, ampak kaj več, pa že drugi teden, namreč 24 in 25. 25, tako. Jaz predlagam kratko pauzo, oglasi, po oglasih, ena vaša pesem, potem pa bova še rekla kakšno o velikem koncertu, ki se napoveduje za 1. december
v Šentjurju pri Celju ob 5. obletnici ansamble Petke. Matjaž, zdaj smo videli tale video spot. Dej, menda so te punce v spotu kar vaše punce oziroma članice vašega... Boljše polovice. Boljše polovice, ne? Zdaj, da se malo odkupimo, ne, če kjera gleda. Ja, to smo jih vključili, ne, tako da čista Petka. Pesem tako govori o punci, ti si čista Petka, ne, pa je vsak svoje malo na dušo pihnil, pa v spot smo jih vključili. V bistvu bi lahko rekli, da ste jim dobesedno v rit lezli. Ja, to je taktična poteza, ja. Ja, kolikor ste mladi fanti, niste neumni. Smo še kar šajni. Ja, znadljivi, ja. Zelo v redu. No, sva pa povedala že prej, 5. obletnica delovanja vašega ansambla. Ni malo, ni tudi še veliko, ne? Do penzije imate še kar precej dela. Še kar nekaj, ja. Še bomo sivi, zdaj, če pogledajo gledalci tole sliko, na kateri smo slikani, tole za nami, vidite, da je Stane, je že malo, ga že načenja zob časa, ne? Ja, pa res. Tak da do penzije še pa kljub temu še kar daleč, ja. Kakšni so načrti za naprej? Načrti za naprej, torej, kot smo dejali, če lahko zdajle tudi uradno povabim vse na koncert, Petkina nedelja, ki bo 1. decembra v Šentjurju pri Celju. Lahko izdam tudi goste. Gostje bodo ansambel Unikat, ansambel Spev, Zoran Zorko, Alfi Nipič in pa Modrijani. Tako da koncert bo, mislim, da zelo, zelo zanimiv. Ni da ni, bi lahko rekli. Ni da ni. Ja. Tudi sodelujemo z vsemi od teh skupin, tako da z Zoranom Zorko. Ja, Zorkom ste posneli, ne? Posneli skladbico Gimme Five. Z Alfijem Nipičem smo ravno posneli skladbico Praznujmo le doma. Tudi ta skladbica bo na našem CD-ju, ki ga bomo izdali ob koncertu, ne? Tako da, super. Super. Bo. Se pravi, ta CD se bo dal že na koncertu kupiti? Tako. Ja, mislim, na vse ste mislili, moram reči. Na vse smo študirali. Spet moram reči, tako mladi, pa sploh niste neumni, ne? Sploh nismo tako malo budas, ne? Ja. Matjaž, še tole morda, kje se dobijo vstopnice? Ja, vstopnice, torej bomo dali tudi to v medije. Začeli jih bomo prodajati 4. novembra. Bodo pa na naši spletni strani www.5.si. Najdejo nas ljudje tako ali tako na Facebooku ali pa na Google, Street Google, vse ve. Ansambel Petka in to je to. Tako in tam bodo vse informacije o nabavi karte, vsem. Odlično, Matjaž. Za konec si bova provošla še en vaš spot. Tako. Hvala za obisk in seveda pridno trenirati za ta velik koncert 1. decembra v Šentjurju pri Celju. Tako, hvala. Mi je bilo veselje klepetati s tabo. Malenkost. Tako. Ansambel Petkam še enkrat v glasbeni podobi na Golica TV. Uživajte.